Je, kaj pa je, ste živčni? Ja, malo sem pa res. Joj, veste, meni je to tak stres. Sam, da stopam not v ordinacijo, se začnem potit. Mislim pa, vem, kaj bo vse, ampak me čista panika zagrab. Pa dobro, pa se nič tazga ne bo donos. Malo bomo popeskal, čist nič ne bomo vrtali. Ja, jaz to vse vem, sam vse en švic me čisto blije, no. Veste, gledajte to. Ejte, ko se tresem, pa sem zdravnik. Kako šele bogim pacientom? A ne, gospod. Ja. Jaz že skozi delam pri doktor Cenetu, tako da ne vem, ali druge zobozdravnike tudi tok strah posegal. Ampak, ja, pri njem je pa to kar ekstremno. Sam, da stopu čakalenco, pa je že čist bled, trebaš. O moj bog, špela je že mim, a smo že konc. Ja, pacient je na drugi strani. Okej. Pa ne vem, kaj ne rečem, no. Zmer vsi predvidevajo, da pri zobozdravstvu je strah samo paciente, zobozdravnikov pa ne. Pa ne vem, zakaj bi bilo tako, no. Se smo vsi v isti sobi, vsi poslušamo ta kaj je mehaničen komar, sam da ga imaš v ustih, pa da ti vrta po zobeh. Sam da slišam to, me prime, da bi vse pustil pa zbežal. Se enkrat sem. Ni bilo fajn. Mogoče je res malo čuden, no, ampak je pa po svoje pomirjujoče, da veš, da nisi ti ta osobi, ki ga je najbolj strah. Je pa res, da na zadnjem je dr. Švingler rihtu zobe, kar umiže. Pol mi je celo spodnjo vrsto zob naredil v enke. Vse je okej, kaj sam lešnike malo težijem. Dobro, Bine, če ste pripravljeni. Ne bo šlo. Špila, damo še eno injekcijo, lepo prosim. Kar še eno. Ja, kar še eno, veste kaj. Kar sem je, dajte, čist me umrtvište, no. Ker če si bom predstavljal, da to ni moja roka, bo mogoče pa šlo lažje. Vse bo v redu, doktor. Vi kar bo čas, lepo umirjeno, dihat, vdih, izdih. Vdih, izdih. Samo tako, brez nervoze, super vam gre. Eni ljudje pač ne maramo zobozdravstvenih ordinacij. Če ne bi bilo moje žene, ki me konstantno opozarja cene, pa je to zrihtat zobje ne čakajo. Jaz sploh ne vem, če bi šel v službo. Res. Mislim, skozi iščem neke izgovore. Pa nimam časa, pa bom nasleden teden, pa to, pa un. Se pol, ko pridem, pa upravam, sem vesel, da sem. Vse je zelo v redu plača konc meseca. Ampak da se spravim, to pa kar traja. Jaz drugač vem, da obstajajo tudi drugi zobari, ki jih ni toliko strah, ampak kleper dr. Švinglerju je vsaj na koncesijo, ne? Tako da, vsaj nekaj, ali kaj? Kaj? Tole ni samo plačniško. A pa daj, no, jaz pa kle travme doživljam, pa se mučam, no. Pa lepo vas prosim, na to me morate opozoriti, no. Pa dobro, no. Vi pa tudi, koncesija. Veste kaj, če bo kaj nujenega, me pokličte, jaz bom pred bajto vrečko dihal, okej? Kaj, sprijem naslednji teden še enkrat, ali... Ja,